Tina, Anemari, Zala, Robin in Benjamin. To je 5 osnovnošolcev zmagovalcev literarnega natečaja Roševi dnevi. Roševi pa so zato, ker je v Celju živel tale pesnik Fran Roš, ki ga najbrž poznate po knjigi Tinca brez mezinca. Kakšna besedila pa nastaje ob brbotajočih idejah in mislih mladih piscev? Gremo v Celje. Kdo si? Sem izrekel. In moje besede so kot nož zarezale v smrtno tišino. V zraku je sladek von po lesu in notah. Sonce bo raslo poleti, ne zdaj. Svet vrti se, kakor hoče, z njim vrtimo se še mi. Naj usoda pokaže, če. Naj pokaže, če ima moč, da spremeni, kar me teži. To so odlomki 5 literarnih del, ki so najbolj prepričali komisijo literarnega natečaja Roševi dnevi. Mladi pesniki in pisatelji so navdih zanje našli v svojem življenju in domišljiji. Največ navdihov najdem v naravi. Mogoče kakšni knjige, ki jo preberem. Jaz raje pišem o takih čist preprostih stvarih. Na natečaj se je prijavilo 96 osmo- in devetošolcev iz 67 šol. 20 najboljših so nagradili z objavo dela v zborniku in z delavnico kreativnega pisanja. Vsem nagrajenim zgodbam in pesmim pa je skupno, da besedila lepo tečejo. Sem se bala, da se pri mladih izgublja veselje do branja in pisanja. Je ta moj strah odpadu ob tem branju. Ker nihče ne piše tako dobro, da ne bi mogel še bolje, so mladi literati tudi danes vadili pisanje. Pisanje in branje tisto, kar brusi slog, in da lahko postaneš boljši. In dobrega pisca pisanje bogati. S tem izražam svoje mnenje. Sem lahko to, kar sem. Zelo povezujem glasbo in pisanje, zaradi tega, ker pri obeh stvarih lahko izrazim svoja čustva. Dober pisec predvsem veliko bere in piše.